Snimamo. Pa da, zakaj to spet snima? Ne to snima, zdaj snimaš. Snimam, joj. Dobro jutro. Zavriska se tako. Opa! Frajerka, frajerka, kak si ti navihana? Opa! Kak si ti navihana? Frajerka, štajerka, ti si najbolj luštkana. Opa! Ki ste te imeli tabor? A je to res tako pomembno, ta hip? Lokacija te zanima. Od vsega te trenutno najbolj zanima lokacija. Najbolj luštkana. Šalala, tralala, pleso bi s teboj so noč. Opa! Pleso bi s teboj so noč, tralala, hopsa sa, polko plesal na vso moč. Hop, hop, plesal na vso moč. Hop, hop, hej! Kako si rekel, ne? Nič ne bi rekel, malo smo za Švico in fu, samo nismo požigalci. Prajerka, lepe okice imaš. Hoppa! Lepe okice imaš, frajerka, štajerka, a mi en poljubček daš. Opa, en poljubček daš. Oh, dekle, kako si lepa ti. Voda je, krami so. Čaj ga napune. Pune. Čaja na pune. Ljubček tvoj srci ti da. Zdaj priznam ti, da lepo mi je s teboj. Da. Še enkrat, Eva. Do 9 in še nekaj in lačne, tako, slightly. Thank you. Ampak, mamo, te devito. Mamo, te to. Šli v napačno smer, tako da zdaj gremo nazaj. V to smer. Po isti, nazaj. Ampak, in ura je tak 9, jo. Že drugič danes smo sedili fantom in že drugič danes smo šli noter v džunglo in že drugič danes smo za srali. Ne vem. Zamočili. Na tukaj, da smo sredi hriba, kjer ni nič ravnega. Zdravim so krava. Do prve ravne stvari je, so biki, tako da se jim ne bomo šli. Pa kako biki, da se ne bomo. Če je imel jajca. Če ima krava jajca, je bik. So moč. Hop, hop, hej! Naši vandje smrčijo. Frajerka, lepe čobice imaš. Opa! Lepe čobice imaš. Frajerka, štajerka, a mi en poljubček daš. Opa! En poljubček daš. Se ne pripravljamo ime, to so fake imena, ki jih je dosti, in pa realna imena, ki jih je zelo malo. Na koncu smo zbrali vrlo. Lisica, medtem ko so fake, so perajt lisica, oziroma cet lisica, to se šla iz Ive, pa imamo, ne morem prešteti sveče. Ko se zrozum na pokopališče. Ti da lepo mi je s tebo. Potem, kot vidite, tam je en bazen. Ti ker je zela še torko, pa se skrati. Juhu! Juhu! Temperature vode je 24, ocenjujem. Glede kopanja... Kaj si vprašala? Vedi si vprašala? Je pa spart taka, da ne hajku. Pač pakiramo se, ker grem nazaj do voditla, kjer nas čaka. Upamo, da obilno kosilo. Vino tvoja bo. Sam
smo se petkrat obrnili, pa poledni večerjo. Ok, torej, zdaj že hodimo proti našemu skupnemu delu tabornega prostora in smo skoraj že tam. Počamo! Kot v pravljici se dneve in noči boš moja vedno ti. Everybody dance now. Nice. Za vas se video konča.